Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav prisrčno pozdravljeni v naši domači oddaji Pot poti. Tokrat se bomo oglasili iz Ponikve, govorili o Slomšku in prisrčno vabljeni k ogledu oddaje. Mlademu Slomšku je bila Ponikva prvi zgled v onkraj domačih njiv. V Šentjurski cerkvi je bil krščen in birman. Vsako nedeljo je s pol ure oddaljenega Sloma domačim prihajal k maši, po njem ob kaplanu Jakob Prašnikarju v nedeljski šoli spoznal prve korake znanja. Ob koncu šole je bil izkazano znanje pohvale in nagrajen. Po poti lahko vidimo staro šolo z zazidano spominsko ploščo Slomšku in Koceno 1821-1871, nato še grob Slomškovih staršev na mestu, kjer je bil do tedaj tudi pokopališče. Pot nas dalje vodi mimo domačega tretjega velikega rojaka Mihajla Zagajška 1739-1827 duhovnika in slovničara, ki je bil Slomškov zgled in dobrotnik. Iz svoje knjižnice mu je podaril znan kalopški rokopis. Med vsemi dogodki mojih mladih dni so mu najbolj uživo pred očmi Bele cerkve, ki jih je kot mladenič obiskoval. Lepe pridige, ki si jih je tudi čul in po svete pesmi, one so mi kakor rajni glasovi iz izgubljenega raja. Srečna ura našega rojstva, v kateri smo luč sveta zagledali srečnega ura našega krsta, skozi katerega smo otroci bližje hudje svete cerkve postali. Srečna mati, srečni oče, ki ste me tako skrbno redili. Blagoslovljeni moji dobri učitelji, ki ste me prave vere in krščanskega življenja učili. Pod tem orehom je bil oblikovan 12-letni Anton Martin Slomšek. Slomškova romanska pot od rojstne hiše na Slomu do cerkve v Ponikvi. Svetnikova največja prehojena pot je bila gotovo ta starših cerkev domov z bratami in sestrami na pašo, sem na poti šolo iz nje na pogovor k učitelju in prijatelju kaplanu Jakobu Prašnikarju. To je bila njegova pot od doma v svet skozi tišino gozda, pol in travniku k miru, k svetemu Ožbaltu. Hodil je o radostnih otroških letih, v bolečini materne smrti, v iskanju poti za življenje in obijanju spominov na mlade dni. Slomškova priljubljena pot naj bo tudi tvoj peš pot za kakšne pol ure in naj bo tvoja romanska pot tišine, razmisleka, občudovanju, meditacije, molitve, v sreči ali v stiski. Ob petih znamenih vere, ob misli rožnega venca, ob Slomškovi misli in ob mnogih mislih, ki želijo ali morajo skozi tvoje srce. Dragi prijatelj, naj ti bo lepa ta pot skozi bogatstvo narave, naj ti govori ob skrivnosti življenja, naj te na tej poti spremlja Slomškov svetniški duh. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še vedno smo v oddaji Pot poti in spremljamo zunanjost in okolico cerkve na Ponikvi. Pravkar pa vas povabim, da gremo noter v notranjost in vidimo, kako cerkev izgleda od notraj ta Božji Jezusov hram. Blaženi Anton Škof Anton Martin Slomšek. Hvala Jezus in Marija, današnjo oddajo posvečano blaženemu škofu Antonu Martinu Slomšku in na vašo željo smo obiskali Ponikvo v Škofiji Celje. Prisrčno pozdravljam župnika Alojza Kačnika, Bog daj in dobrodošli. Ja, lepo pozdravljeni. Tukaj v župnijski cerkvi svetega Martila smo pa v mesecu oktobru in že tukaj imamo oltar žalostne Matere Božje, ki nas spominja na Marijo Devico. Prosim vas, če se našim gledalcem na kratko predstavite. Ja, se pravi, moje ime je Alojz Kačičnik in prihajam iz župnije Dramlje.
Po končani osnovni šoli v Dramljah in v srednji zdravstveni šoli v Mariboru sem vstopil v bogoslovje, ki sem ga zaključil leta 1996 oziroma na to še po 6. pripravljalnem letniku za mašniško posvečenje tudi postal novomašnik in 3 leta služboval kot kaplan v Gornji Radgoni. Nato sem bil nekaj let v Rimu na študiju cerkvene zgodovine. Deloval sem tudi v Mariboru na škofijski gimnaziji Antona Martina Slomška kot profesor vere in kulture. Po še študijskem dopustu pa sem v avgustu nastopil službo župnika tukaj na Ponikvi. Kakšen je utrip župnije, kje leži Ponikva in kdo je sveti Martin? Tukaj smo v starodavni cerkvi svetega Martina, to je župnijski zavetnik in cerkev je tukaj že postavljena v taki obliki, kot jo poznamo danes, približno 250 let. Če pa govorimo o župniji, potem pa gre za še bolj starodavno župnijo, saj je Ponikva bila pražupnija, prafara in sega tam v 11.-12. stoletje. Tukaj je iz tega področja išlo približno 10 župnij, skoraj celotna današnja šmarska dekanija. No in v tej župniji je potem seveda se dogajalo veliko verskih, pa tudi drugih kulturnih in gospodarskih stvari. Župnija je bila dolgo časa povezana tudi s kapitlem v Novem mestu, namreč novomeški prošt in tamkajšnji kanonikati so imeli patronat nad župnijo Ponikva in s tem tudi bistveno vplivali na tukajšnje duhovnike in tiste, ki so opravljali kakršnokoli pastoralno in gospodarsko službo v okviru župnije. Župnija kot takšna je doživela tudi en zelo zanimiv trenutek, gotovo z rojstvom Antona Slomška, ki je bil rojen na bližnjem Slomu in krščen v tukajšnji župnijski cerkvi. Prav tukaj imamo tudi ploščo njemu spomin, ki govori o tem, da je tukaj 26. novembra 1800 prejel sveti krst, ta veliki mož Anton Martin Slomšek, ki je postal duhovnik, opat v Celju in kmalu zatem leta 1846 še levantinski škof in prav letos obhajamo 150-letnico prenosa škofijskega sedeža iz Šentandrža v Maribor. No, župnija je seveda imela tudi svoj ritem in svoj utrip, ki ga je razvijala vse do današnjih dni in sedaj je tudi bistveno zaznamovana življenjem in delovanjem škofa Slomška. Če pogledamo v samo župnijo, je župnija, ki ima razvejanih kar precej dejavnosti. Poleg župnijskega pastoralnega sveta je tukaj tudi več pevskih dejavnosti, tako obstaja mešani cerkveni pevski zbor, obstaja tudi otroško-mladinski cerkveni zbor, ki ob nedeljah sodelujeta, prvi pri zgodnji jutranji maši, drugi pri pozni, medtem ko imamo tudi kar nekaj organistov, ki se trudijo za lepoto bogoslužja, krasilce, čistilke in tudi druge pomočnike, ki skrbijo za urejenost okolja, zato da je pokošena trava, da je urejen vrt, prav tako poskrbijo tudi večkrat za okrasitev, ki je kakšna izredna, postavijo mlaje oziroma slavoloke, no, tako kakšne napise. In to je nekaj od teh morda bolj služb, ki so namenjene vzdrževanju enega normalnega ritma v župniji. Ampak to seveda še ni vse. V župniji živi tudi upokojeni duhovnik
nekdanji župnik iz Slovengradca, gospod Albert Bohorč. Tudi on pomaga tako pri tem, da je na razpolago za spoved, mašuje, večkrat priskoči tudi na kako drugo pomoč in tudi opravlja verouk oziroma poučuje en razred veroučencev. Prav tako pa imamo še katehistinjo, gospodično Marjetko Mlinar, ki prav tako prevzema kar precej ur za verouk. Poleg teh imamo tudi organizirano karitativno skupino, ki pomaga za obisk bolnikov, za pripravo kakšnih bogoslužij, ki so namenjena bolnikom in starejšim. Prav tako je tukaj vsako leto srečanje sodelavcev Caritas in prav takrat je ta skupina iz Caritasa posebej angažirana, tudi precej okrepljena, zato da takrat lahko vse obiskovalce sprejmemo, jih pogostimo, seveda pa da jim nudimo prostor, da tukaj ob Božjem oltarju prisostvujejo Jezusovi daritvi in iščejo vir moči in hrano za moč svojega človekoljubnega dejanja. Ja, gotovo bi še našli kakšno stvar, ki bi jo lahko omenili, poleg karitativne dejavnosti in krasilcev. Se pravi, od skupin, ki bi jih lahko še dodali, prav gotovo lahko omenimo skupino ministrantov, ki jih je kar nekaj in pridno prihajajo ministrirati. Prav tako se zbirajo mladi, včasih bolj, včasih manj, ampak skupina obstaja. Tudi kar nekaj animatorjev je, ki pomaga pripraviti oratorij. In pa prav je, da omenimo tudi zakonsko skupino, ki je v zadnjem času bila celo razdeljena v 2 dela in se tudi občasno sestaja, tako da tudi po tej poti imamo kar nekaj ljudi vključenih v aktivnejše in bolj doživeto življenje naše župnije. Kdo je pa bil sveti Martin, ki ga imate nad oltarjem? Se pravi, glavni patron naše župnije je sveti Martin. Tukaj je upodobljen v nebeški slavi, nekako v mestnem srednjem položaju med nebeško slavo in med zemljani, neke vrste posrednik. Spodaj sta vojak in kmet, ki sta bila značilna za dobo, v kateri je nastajal ta oltar. Ja, sam sveti Martin je svetnik, ki je izredno priljubljen že od nekdaj. Rojen naj bi bil v Sombateju, na današnjem Madžarskem, potem pa je preko raznih državnih in vojaških služb prispel v Toulouse in je tam postal zelo znan kot dobrodelnik. Velikokrat je upodobljen tudi kot tisti, ki revežu ponuja svoj plašč in mu tako omogoči normalno preživetje. In pa tisti, ki je bil prav zaradi te svoje dobrodelnosti, zaradi svoje modrosti, zaradi bogovdanosti izbran kot primeren za službo tamkajšnje lokalne cerkve. Izbrali so ga za škofa, kljub svojim pomislekom in upiranju so ga k temu vendarle prigovorili in nagovorili, da je to službo sprejel in na to kot škof vodil svojo škofijo. Je eden izmed prvih tistih svetnikov, ki so bili češčeni kot svetniki, ne da bi bili mučenci, in prav zato govori to dejstvo že samo po sebi o njegovi veliki priljubljenosti, zaupanju v njegovo priprošnjo in pa seveda tudi v to moč, ki jo svetniki imajo, da izprosijo milost in blagoslov tistim, ki se jim priporočajo.
ker nas gledajo gledalci po celotni Sloveniji, še posebej pozdrav gre gledalcem Gorenjske televizije iz Kranja, kateri so pravzaprav izrazili željo, da smo na obisku danes pri vas, tudi vsem tiste pozdravljam preko svetovnega spleta v tujini naše zdomce. Morda bi bilo prav, kako priti pravzaprav na Ponikvo za vse tiste, ki še niso bili, pa so dobrodošli. Ja, morda glavni dostop preko avtoceste in tega. Najbolj primeren je izvoz Dramlje, kjer se zavije v smer Šentjurja in na to približno po 3 kilometrih. V krožišču izberemo tretji izvoz, tam pa je že smerokaz Ponikva, se pravi v smeri Ponikve in na to spet 3-4 kilometre nadaljujemo, da pridemo do železniškega prihoda in takoj, ko prestopimo Tračnice, imamo možnost, da zavijemo desno ali gremo naravnost. Če gremo naravnost, bomo se povzpeli na hrib in pridemo kmalu k župnijski cerkvi. Če pa želimo naravnost k Slomškovi domačiji, potem pa takoj za tirnicami, spravi takoj za železniškim prehodom, zavijemo desno in zopet nadaljujemo pot še približno dober kilometer in pridemo k Slomškovi rojstni hiši. Če bi pa želeli priti na Ponikvo z kakšne druge strani, naprimer iz Rogaške Slatine, v tem primeru obstajajo nekatere poti, ki vodijo iz Šentvida direktno na Ponikvo, ali pa seveda, da gremo do Šentjurja in izberemo smer Dramlje oziroma avtocesta, ter zopet pridemo do tega krožišča, odkoder lahko izberemo smer Ponikva in nadaljujemo tako, kot je bilo pravkar rečeno. Ko smo v tukajšnji župnijski cerkvi, se mi zdi še posebej prav, da omenim tudi večje slovesnosti ali shode, ki so povezani s Slomškom. Nekaj teh stvari je takšnih, ki se tradicionalno odvijajo tukaj. Skoraj vsako leto pridejo sem katoliški pedagogi in učitelji. Letos so izjemoma imeli svoj shod v okviru Slomškovega slavja v Mariboru, sicer pa se leto za letom zbirajo na Ponikvi. Prav tako so izbrali Antona Martina Slomška za svojega zavetnika slovenski kmetje in vsako leto je tudi shod kmetov. Letos bo v nedeljo 11. oktobra, ob 12. bo tukaj sveta maša in popoldne še shod pred Slomom na Ponikvi. Razen tega sem že omenil tudi tole shod slovenskih karitativnih delavcev, ki se zberejo v naši župnijski cerkvi v tednu Karitas. Mislim, da bo letos to v sredo 25. novembra in da bodo tudi obiskali Slomškovo župnijo, Slomškovo Ponikvo. In pa še en od teh shodov ali srečanj je pa namenjen bolj otrokom in sicer tistim, ki sodelujejo v Slomškovem bralnem priznanju, no, ti pa se srečujejo navadno na pomlad, aprila ali maja. Ko pa na tem delu stojimo, pa bi rad omenil tale prizor, ki je povezan tudi življenjem škofa Slomška. Namreč, ko je bil Tonček mali, ga je mati večkrat pripeljala v to cerkev. Znano je, da je bila zelo pobožna in zelo podjetna in aktivna ženska, no in tudi Tončka je spodbujala in ga uvajala v krščanstvo. Velikokrat mu je razlagala prispodobe in podobe iz te cerkve, med drugim tudi tole prižnico, ki je takrat že bila postavljena v cerkev. Še posebej se je malemu Tončku vtisnil v spomin tale prizor, ki govori o smrti nespokorjenega grešnika. Pripovedovala mu je, poglej, nekdo umira in je na bolniški oziroma na smrtni postelji. Jezus se obrača k njemu in mu naklanja svoje žarke milosti, želi ga odrešiti in ga sprejeti v raj. Toda ta grešnik se sam obrača v stran od Jezusa, zato ima hudič moč in oblast nad njim, da ga vleče v pekel.
In seveda sledil je še zaključni nauk. Tonček, glej, da boš tako živel, da se ti nikdar ne bo zgodilo kaj takšnega, kot se je zgodilo temu nespokorjenemu grešniku. Tukaj pa stojimo pred relikvijami blaženega Antona Martina Slomška. Namreč, ko je bil Slomšek razglašen za blaženega, že nekaj časa pred tem, da je bilo do takrat vse pripravljeno, so v mariborski stolnici opravili ekshumacijo, oziroma to pomeni, da so odprli grob in krsto s posmrtnimi ostanki, ter izbrali nekaj kosov teh ostankov za spomin oziroma za priprošnjo tistih posebej njemu posvečenih krajev. Temu rečemo, da so to relikvije, no en del tega je bil potem tudi namenjen njegovi rojstni župniji in nadškof Kramberger je del tega tudi odstopil za nas. Tukaj imamo tako del svetniškega telesa, del Antona Martina Slomška, ki ima ponkovške korenine in smo prepričani, da tudi preko tega njegovega svetega telesa, prepričani smo namreč, da je svetost stvar, ki jo je v življenju že dosegel. Kličemo Božjega blagoslova za nas vse in na ves slovenski narod, da bi nam bila sveta vera luč, materni jezik pa ključ do zveličavne narodove omike. Davke, cenjeni gledalci, tukaj vidimo rojstno hišo škofa blaženega Antona Martina Slomška. Ko pridete na Slom, je hiša pripravljena za obisk in sicer ima različne sklope. V prvi sobi je predstavljeno Slomškovo rojstvo oziroma doba, ki jo je preživel tukaj na Ponikvi. Prav gotovo je ganljiv spomin rojstna soba oziroma tudi pohištvo, ki je tukaj, sicer ni iz Slomškove domačije, ampak je pravzaprav v lasti Pokrajinskega muzeja iz Celja, vendar spominja na pohištvo iz Slomškovega časa, Bokhov kot, prav tako ura, no ura pa je že bolj osebno povezana s škofom Slomškom, saj jo je podaril župniku v Slovenskih Konjicah in je pozneje nekako po večjih rokah prišla na tukajšnjo domačijo. Sploh je značilno, da je tukaj Slomškova družina gospodarila približno 200 let, oziroma prav natanko 200 let. Semkaj je prišel ded Štefan, praded Štefan, ki je bil zelo gospodaren in je tudi bil tisti, ki je organiziral in izvedel nakup precej posestev. Skupaj so nato vodili to posestvo na Slomu. On se je sicer pisal Novak, vendar so prav po imenu tukajšnjega zaselka Slom kmalu prevzeli priimek Slomšek. No, po nekaj zapletih se je na to domačijo vrnil tudi Marko Slomšek, ki je potem bil poročen z Marijo Zorko in sta skupaj imela več otrok, mislim, da 8. Prvi med njimi je bil Tonček, no to pa še drugi. Tukaj so odraščali in pri 8. porodu je mati umrla, no Tonček je takrat bil že v šoli v Celju in to novico o njegovi smrti mu je sporočil tukajšnji kaplan Jakob Prašnikar, ki je bil Slomškov veliki dobrotnik in tudi tisti, ki ga je prvi uvedel v šolo. Tukaj bi morda lahko opozoril še na eno veliko dragocenost, primerno prav za ta mesec. In sicer gre za Slomškov družinski rožni venec, ki je izpostavljen ali tudi nameščen v tej vitrini in govori o veliki pobožnosti
in vnemi, ki jo je imela Slomškova mati. Zbirali so se k molitvi, k petju in vsemu, kar jih je tudi družilo, zato da so gojili verskega duha in hkrati tudi veliko zavednost. Zgoraj je tudi maketa podružnične cerkve svetega Ožbalta, ki tukaj ni tako daleč stran in je bila na robu posestva, ki so ga imeli Slomškovi, in je mali domček tam na tistih stopnicah že zbiral svoje vrstnike, fantiče, ponavljal nedeljsko pridigo in pokazal, da ima velik dar za pripovedovanje in poučevanje. Prav tako je tukaj kopija krstne knjige, v kateri je zapisano ime Anton Slomšek, ki je bil pri krstu in je pozneje bilo dopisano, počrtano, zapečo in dopisano, da je postal knezoškof Lamantinski. In že smo v drugi sobi, v sobi Slomškovega pretežnega dela življenja, ki je zauzemalo njegovo šolanje, predvsem njegov študij, še bolj pa njegova službena mesta do takrat, dokler ni postal škof. No, če govorimo o šolanju, potem je tukaj v slikovnem materialu prikazana njegova prva šola, šola pod orehom, kako lahko rečemo. Gre za znameniti oreh, pod katerim je Slomšek opravil preizkus nedeljske šole in se je v njem tako dobro izkazal, da je potem kaplan Prašnikar uspel pregovoriti Slomškovega očeta, da je malega Tončka pustil v šolo. No, odšel je v Celje, znamenita celjska gimnazija. Šolanje je nadaljeval še v Ljubljani, kjer sta bila sošolca s slovenskim pesnikom dr. Francetom Praširnom. No, seveda takrat sta bila še oba šolarja oziroma študenta. Za nekaj mesecev je odšel v hrvaški Sen, nato pa v Celovec, kjer je dopolnil licej, opravil bogoslavje. Njegova službena mesta so bila razporejena tako, da najprej je Slomšek opravil novo mašo v Olimju pri svojem velikem prijatelju in dobrotniku Jakobu Prašnikarju. Šele nato je prišel v rojst na Polniku in tukaj praznoval skupaj s svojimi rojaki. Prva skrb je bila torej njegov veliki prijatelj in dobrotnik. Nato pa je kaplanoval na Bizelskem, kjer je cerkev na Hribčku, ki je posajen z vinogradi. No, tam je tudi nastala pesem En hribček bom kupil, a verjetno še kakšna druga. Skratka, tam je želel zelo spodbuditi ljudi k bolj veselemu in moralnemu življenju. Ni bil dolgo na Bizelskem, kmalu se je preselil v novo cerkev, kjer je kaplanoval nekoliko dlje časa in pravi, da je to bilo eno njegovih lepših obdobij. Nato se je vrnil v Celovec in tam postal duhovni voditelj za bogoslavce, čemu rečemo špiritual. No, takrat si je že pridobil prvih sodelavcev, tudi je vzgajal mlade duhovnike ali bogoslavce k temu, da bi se slovensko izražali, da bi slovensko pridigali, vabil jih je v slovenskem govorništvu in pa seveda tudi, da bi stvari začeli zapisovati in jih izdajati v tiskani obliki. Leta so seveda hitro tekla in po, mislim, da 9 letih službe v celovškem bogoslavju je sprejel službo nadžupnika v Luzenici, ki je prav tako bila starodavna župnija, in tam je ob tem rednem dušnem pastirskem delu opravljal še službo šolskega nadzornika. S tem je imel veliko pogleda v življenje in delovanje učiteljev, tudi katehetov. Zelo jih je spodbujal, naj lepo in privlačno, ter z vsemi možnimi pripomočki poučujejo mladi rod. Spodbujal jih je, naj uporabljajo tudi pesem, naj se poslužujejo pesmi in jim je tudi pripravljal pripomočke. Tako je napisal
priročnik Blažej Nonežica v nedeljski šoli, ki je neke vrste priročnik za učitelje, za tiste, ki so mlade poučevali. Razen te knjige pa je Slomšek napisal v svojem življenju še kar nekaj drugih del. No, v času njegovega življenja je šlo približno 50 različnih knjig, nekateri so sicer ponatisi, pa vendarle 50 knjig je izšlo, tiskanih knjig v času njegovega življenja. Prva med njimi je bila krščansko devištvo, priročnik oziroma molitvenik za dekleta in nekaj let kasneje še življenje srečen pot, to pa je bil podoben priročnik za fante. Med temi deli je gotovo primerno omeniti tudi Dejanja svetnikov božjih, neke vrste leto svetnikov, življenjepis svetnikov, ki je najobsežnejše, najzajetnejše Slomškovo tiskano delo. Sicer pa so znane tudi Memozinom, Slavikom in pa brez dvoma Drobtinice. Drobtinice so bile letni zbornik, ki je izhajal približno za časa ob novem letu. Nastal pa je tako, da je imel Slomšek idejo, da bi ustanovil družbo, ki bi imela glavni cilj izdajanje slovenskih knjig, pa mu je takratna oblast, to je bilo leta 1845, se pravi tik predno je postal škof, takratna oblast mu je to preprečila, ni sprejela tega sklepa in Slomšek je svojim prijateljem, sodelavcem dejal: mojim vrlim Slovencem sem hotel dati kos zajetnega kruha, stiskano slovensko knjigo, a ker mi tega niso pustili, jim hočem dati vsaj drobtinic. Tako so nastale te drobtinice, torej to pa je bilo dovoljeno, da je izhajalo in je tudi kasneje, ko je bilo možno ustanoviti samostojno knjižno družbo za izdajanje slovenskih knjig, ostal naslov Drobtinice za letni zbornik, ki so ga izdajali, mislim, da vsaj 25 zaporednih let in še tudi danes je poznan kot eno izmed zelo narodno prebudnih, naprednih in spodbudnih knjig in revij. Danes Slomška najbolj poznamo po njegovih delih v času škofovanja, čeprav je seveda naredil že veliko pomembnih in pripravljalnih del prej. No, za škofa je bil imenovan strani Friderika, to je bil takratni cesar, in ga je imenoval na predlog salzburškega nadškofa, tako je bil takrat običaj in tako je bila procedura, seveda soglasjem svetega očeta. Tole je Slomškov grb, njegov škofovski grb, v katerem so predstavljene mitra in pa palica, se pravi pastoral z Andrejevim križem, seveda zaznamovano z glavnim zavetnikom škofije, svetim Andrejem. Drugače, kaj je tisto, kar je Slomška tako zelo zaznamovalo? Zaznamovalo ga je več stvari, torej ena stvar je brez dvoma ustanovitev tiskarske družbe svetega Cirila in Mohorja, Mohorjeve družbe, skupaj sodelavci Einšpilerjem in pa Janežičem so osnovali in tudi izpeljali družbo svetega Mohorja, ki je v dolgih letih izdala veliko število knjig. No, tukaj so tudi dva velika slovenska rojaka, škof Friderik Baraga, veliki misionar med Indijanci v Severni Ameriki, in pa Ignacij Knoblehar, ki pa je bil še nekoliko starejši, mislim da, vendar je relativno mlad umrl, je pa deloval v Etiopiji oziroma v tem severnem delu, severovzhodnem delu Afrike. Na drugi strani vidimo tudi nekaj pomembnih Slomškovih pastirskih pisem, preko katerih je sporočal glavne teme in načrte za škofijsko delo in pa seveda je nagovarjal ljudi k osebni in temeljiti viri.
in tukaj najdemo nekaj njegovih uprizoritev, nekaj njegovih portretov. Tukaj vidimo še en močan poudarek v Slomškovem življenju. To je bila skrb za ljudske misijone. Ta namen je povabil v škofijo lazariste, ki so se naselili v Celju na Jožefovem hribu in od tam začeli prenavljati versko in naravno življenje številnih Slovencev, in to je bila tudi ena izmed takrat bolj naprednejših in daljnosežnih odločitev, ki je imela potem tudi zelo blagodejne in dobre posledice, dobre vplive. V tem delu pa vidimo še sklepni dokument njegovega življenja, to je njegova oporoka, testament, poslednja volja, v kateri še enkrat nagovarja svoje vernike, prav tako pa seveda tudi določa svojo poslednjo voljo, kaj je za storiti, na katere stvari naj bodo potrebni in komu naj kaj razdelijo. Če kdo kaj ve o Slomšku, potem prav gotovo ve vsaj to, da je bil on tisti, ki je spremenil meje škofije in prenesel škofijski sedež iz Šentandraža v Maribor. Tukaj je mestna župnijska cerkev, ki je z njim postala stolnica 4. septembra 1859, zato letos 150-letnica prenosa. Alojzijeva cerkev, nekdanja jezuitska cerkev, ki je bila takrat nezasedena, so odkupili in jo preuredili v bogoslovno ali semeniško cerkev, ob njej pa naselili bogoslovce, torej je bogoslovje in pa takratno bogoslovno učilišče, ki je preraslo v visoko šolo oziroma v današnjo fakulteto. Pomemben prispevek pri njemu je seveda tudi to, da je s tem prenosom škofijskega sedeža bil bistveno preurejen tudi zemljevid tukajšnjih dežel, vsaj po cerkveni strukturi. Združenih je bilo veliko Slovencev, ki so bili razdeljeni med Lavantinsko in Sekovsko škofijo in so imeli neprestano težave z duhovniki, ki bi znali slovensko, prav tako z škofi, ki so včasih bolj, včasih manj sledili potrebam slovenskih prebivalcev. Predvsem pa je Slomšek potem izposloval, da so ta dva dela, kjer so bili Slovenci združili, jih povezali v eno škofijo in na ta način je bilo priključenih takrat približno po oceni 200.000 Slovencev, ki bi sicer ostali še naprej v teh težjih okoliščinah, in povsem možno je, da bi bil slovenski zemljevid zelo drugačen, če tega dejanja Slomšek ne bi opravil. Lahko bi bilo vsaj od Drave vzhodno, morda pa celo še dlje sem, tako da bi ta del pripadal Avstriji in bi seveda bil tudi v tem okolju čisto germaniziran. Morda pa bi tudi bila usoda Slovenije sploh pod vprašajem, če bi obstajala in kako bi obstajala, če tega daljnosežnega dejanja takrat ne bi bilo izvršeno. Slomškovo življenje se je sicer končalo 24. septembra 1862. Govorimo o zemeljskem življenju, seveda, toda to je bil hkrati njegov rojstni dan z nebesa in v tej sobi nekako želimo predstaviti še tisti del življenja, kjer je Slomšek ostal tudi po tistem, ko je dejansko za zemljo že umrl. No, nekaj stvari, ki jih tukaj vidimo, so gotovo šolske sestre, ki so malo po njegovi smrti nastopile življenje in svoje delovanje v Mariboru. Še enkrat je razložena zgodovina ali vsaj nakratko prikazano delo družbe za tisk dobre krščanske knjige, to je Mohorjeve družbe, je prikazano na tej steni. In ob 150-letnici Mohorjeve družbe so naredili en povzetek ali izračun, da je bilo v
v teh letih, ker je družba obstajala, natisnjenih preko 2200 različnih naslovov in da je, če bi to šteli posamezne knjige, bilo natisnjenih več kot 37 milijonov posameznih izvodov. Če bi te postavili ali zložili na cesto, bi bila cesta od Lendave do Nove Gorice prekratka, da bi vse te knjige postavili na to cesto. Prav tako je v tej sobi uprizorjen portret škofa Slomška v rdečem talarju, ki ga tukaj vidimo in nakazuje, da ni ostal samo njegov duh, ampak da je dejansko tisti, ki je dosegel stopnjo blaženosti v svojem življenju, verjetno svetosti, in da je že tudi uradno razglašen za blaženega in zelo želimo in prosimo, da bi tudi izprosili čudež, da bi dokončno bil prištet med svetnike. Poleg Slomškove upodobitve najdemo v tem prostoru tudi upodobitev tistega, ki ga je razglasil za blaženega, to je papeža Janeza Pavla II. Ta je namreč 19. septembra 1999 prišel drugič v Slovenijo, drugič v Maribor, zato da je Slomška razglasil za blaženega in po njegovi smrti so se dogovorili za ta portret, no in zdaj sta verjetno že oba v nebeski slavi združena, se veselita, blagoslavljata in prosita milosti za vse nas. Izpostavljenih je še nekaj eksponatov, ki so povezani s procesom za njegovo beatifikacijo, dokumentacija, ki je bila zbrana, obdelana in tudi predložena kongregaciji za svetnike, nekaj drugih spremnih dokumentov, na drugi strani pa slovesna, liturgična knjiga, iz katere so brali v času ali pri bogoslužju za Slomškovo beatifikacijo sam dekret o priznanju stopne herojstva in tudi spodaj najdemo darilo, ki so ga pompoljani izročili papežu Janezu Pavlu II. Kaj pomeni beseda sveta vera vodi vam ključ in jo morda tudi nadaljujete? Kako vidite, se Slomšek precej zavzema za mladino, družino, za katero se je blaženi Anton Martin Slomšek kar precej posveča oziroma veliko dela na tem. Ja, sveta vera vodi vam luč, materni jezik pa ključ do zveličavne narodove omike. Brez nadaljnega je Slomšek izhajal iz temeljne drže, da je vera temelj za človeka, da je vera tista stvar, na katero se je mogoče opreti in iz katere je mogoče črpati moč za vsakdanje življenje. Zato je za njega vera luč, zanj osebno in pa seveda zanj kot za pastirja, tudi v tem smislu, da je nujno potrebno skrbeti in tudi širiti to in posredovati drugim ljudem ta zaklad. Prav tako se je zavedal, da je vera vedno postavljena v nek prostor, nek čas, v neko družbo, zato je kultura za njega izredno pomembna, da jo poznamo, da jo gojimo, da se za njo trudimo in sooblikujemo, ter seveda, da spoštujemo tiste danosti, ki so nam izročene že v samem izhodišču, to je, da spoštujemo jezik, da spoštujemo svoje prednike, da spoštujemo svojo tradicijo, ne zgolj zato, da smo tradicionalisti, ampak da iz tega, kar poznamo, izluščimo dobro, da se borimo proti vsaki obliki zla in da s temi sredstvi pripravljamo pot za lepo, pošteno, dobro in zanesljivo življenje. Preden se sposobimo, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, bi vas povabil na krščanski vatikanski strežnik RKC, kjer so že tudi nekatere oddaje o Antonu Martinu Slomšku naložene, tudi bili smo na obisku v Buzenici in tako naprej. Jaz bi pa gospoda župnika na koncu vprašal, kaj bi pravzaprav položil na srce našim gledalcem? Ja,
Prav gotovo bi si želel, da Slomška dobro poznamo, da radi preberete kakšno njegovo misel. Tudi je izdanih kar nekaj knjig, ki prinašajo njegova besedila, tudi določena spoznanja o njemu. Še bolj pa seveda, da ta dragocena spoznanja, ki jih je Slomšek znal lepo in dobro ubesediti, poslušajo in sprejmejo za svoje, ter jih tudi postavijo za vodila svojega življenja. Prav tako bi vas povabil seveda, da obiskujete Slomškove kraje, tudi našo hišo, tukaj na Slonu, župnijsko cerkev, da tako tudi začutite to okolje, v katerem je odraščal, kje so bili položeni temelji in ki so zaznamovali zelo globoko njegovo dušo in njegovo zaznavanje slovenskega vernega človeka. Dobrodošli na Ponikvi, dobrodošli na Slonu, predvsem pa naj vas spremljata luč vere in ključ kulture. Hvala lepa za sprejem in sodelovanje. Povabim vas, dragi prijatelji, da poromate v Poniko in vas pozdravljam z starim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in